Hvala. Projekt, torej oziroma priročnik je nastal v okviru pravzaprav nacionalnega projekta tokrat. Etika, integriteta in enakost spolov v raziskovalnem prostoru Slovenije med politikami in njihovo implementacijo, ki sta ga financirala naše ministrstvo in pa ARIS. Uredila pa sva ta priročnik Jovana Mihajlovič Trbovc, ki je bila vodja projekta, in pa jaz, Rok Benčin. Torej, kar smo v okviru tega projekta raziskovali, je tudi podlaga za ta priročnik, je torej to, da smo najprej popisali nekako zakonske zahteve, strateške dokumente, institucionalno ureditev v Sloveniji popisali in analizirali, potem pa tudi seveda mednarodne standarde, smernice, deklaracije in tako naprej, in pa, kar je zelo pomembno, zahteve EU, predvsem kar se tiče evropskega financiranja raziskav na teh področjih, a ne? In potem smo seveda analizirali, kakšne prakse glede teh področij so se že uveljavile pri nas v Sloveniji in kje ostajajo še kakšne pomanjkljivosti. Tako da eden od rezultatov tega projekta so tudi priporočila za ureditev sistemske obravnave teh področij, ki pa izidejo zdaj zelo kratko. No, danes pa imamo pred sabo ta priročnik, ki je namenjen predvsem raziskovalnim organizacijam, torej inštitutom, univerzam, fakultetom, raziskovalnim centrom in tako naprej. Tako tistim, ki že imajo razvite kakšne mehanizme komisije in tako naprej na teh področjih in bi si želele te mehanizme še kaj dopolniti, kot seveda tudi tistim, ki se tega šele lotevajo. Ne? Priročnik je razdeljen na tri sklope in pokriva vsako od teh treh področij posebej, torej etiko, integriteto in enakost spolov v raziskavah. Najprej v prvem sklopu znotraj vseh teh poglavij so nasveti, kako se pravzaprav sploh lotiti teh zadev, kako se organizirati, kakšne so smernice, mednarodni standardi na teh področjih, zakaj organizacije to rabijo in tako naprej. Na to pa sledijo konkretna priporočila, praktični predlogi za razne komponente teh mehanizmov, ki naj bi jih organizacije imele. To so najprej kodeksi, načrti za enakost spolov, potem kako organizirati kakšne izobraževalne dejavnosti na teh področjih, preventivne dejavnosti in pa potem kako nekako institucionalizirati skrb za ta področja, ne, z ustanavljanjem raznih komisij, svetovanj, podpornih mehanizmov na organizacijah in tako naprej. Priporočila so tudi glede raznih postopkov v zvezi s temi področji, torej najprej postopki za obravnavo kršitev načel raziskovalne integritete, potem za etično presojo raziskav in pa potem še glede raznih ukrepov v zvezi s preprečevanjem nasilja, spolnega nadlegovanja in tako naprej. Glede enakosti spolov so v priročnik vključeni še priporočila glede usklajevanja poklicnega in zasebnega življenja, uravnotežene zastopanosti spolov, tako pri zaposlovanju kot na vodilnih položajih in pa seveda, kar je tudi zelo pomembno, upoštevanje vidika spola v vsebini samih raziskav. Navedeni so tudi razni primeri dobrih praks, pa tudi opozorila na to, čemu se je boljš izogibati. Na koncu priročnika pa sta še dve prilogi. Eden je osnutek načrta za spodbujanje raziskovalne integritete. To je nekaj, kar so razvili na okviru enega evropskega projekta, ampak je to Evropska komisija že vzela za svoje in naj bi to nekako postal nekakšen ustreznik temu, kar že poznamo kot načrt za enakost spolov, ki je obvezana. Ne? Ta načrt za raziskovalno integriteto še ni obvezen, ampak se zna zgodi, da to tudi postane. Druga priloga pa so napotki za spolno vključujočo rabo jezika, ker se je tudi pomembno področje. Te napotke pa sta pripravila Branislav Vičar in Boris Kern. Sicer pa so pri priročniku sodelovali še Jasna Fakin Bajec, Tanja Petrovič in Jasna Podreka.